Zahvaljujem se gospodu predsedniku republike Borutu Pahorju za to, da je prišel sem na škofijo, da so med nami lepi odnosi, konstruktivni in da tudi na ta način doživljamo vedno večjo bližino različnih segmentov naše družbe, tudi sodelovanja med cerkvijo in državo. Med seboj smo izmenjali mnenja zlasti o 30-letnici samostojnosti naše države, ki jo letos obeležujemo in jo želimo praznovati tako, da bo vzdušje, razpoloženje med ljudmi v resnici vedno bolj praznično in da bomo šli z večjim optimizmom in z jasnejšim pogledom v drugo, naslednjo 30-letnico. Potem sva spregovorila o največjem srečanju mladih v Sloveniji, Stična mladih, ki letos obeležuje 40-letnico svojega obstoja, svojega dogajanja in se zahvaljujem, da bomo lahko skupaj z gospodom predsednikom, kot škofovska konferenca, pokrovitelji tega dogodka in mu na ta način dali pomembnost ne samo v cerkvi, ampak tudi v naši slovenski družbi. Seveda se nismo mogli izogniti pogovora o krizi, ki jo doživljamo, o koronakrizi, z posebnim sočutjem do tistih, ki so v tem času umrli in tudi tistih, ki še vedno živijo to izgubo, ker so izgubili svoje svojce in se jim želimo v tem letu na poseben način v spominu in v dogodkih zahvaliti in spoštljivo počastiti njihov spomin in njihovo izgubo. Obnovili smo pa seveda tudi povabilo papežu Frančišku, tako gospod predsednik republike ga je že povabil, kakor tudi škofovska konferenca, da bi ob priliki obiskal našo državo, nam dal novega poguma, nas povezal med seboj in da bi na ta način zaživeli kot eno samo ljudstvo, ki ima skupno zgodovino in ki ima skupno prihodnost. In želim, da bi to v resnico postalo res in še enkrat hvala lepa, gospod predsednik republike, da smo bili danes lahko skupaj.